Živijo, srečno, zdravo, zaljubljeno, polno uspehov leto 2018, novo leto. Jaz se vam danes javljam iz branča pri Nini. Zbrali smo se z Evo, Sonjo, Nino in Žigatom, tukaj v zadnji jih vidite, da v bistvu proslavimo uspešno izpeljan projekt Adventni koledar v decembru in pa pač malo poklepetamo in nazdravimo pa tako. Jaz sem pa za vas za danes pripravila ta video, ki sem ga snemala v bistvu že prejšnji teden, Q&A s Klemnom iz avta, tako da vam vprašanje in odgovore pokažem zdaj. Evo, ker stojimo v gužvi, sem vas na Instagramu vprašala, če imate kakršnakoli vprašanja zame in za Klemna, ker imamo zdaj čas, da odgovoriva na njih. In Anito zanima, koliko časa sva že skupaj. Štimo videl. 7 let, pa je zelo rekla kar pol. 7 pa pol. Koliko je? September, oktober, november, december, recimo januar, pa 5 mesecev, no, v glavnem avgusta imava obletnico. Tako da sva že kar nekaj časa skupaj. Ok, Anito zanima še, ali si se vedno rada ukvarjala z make-upom? Ne, mislim, pač tako kot vsaka normalna najstnica, ne vem, kako bi temu rekla, ampak pač v srednji šoli, tako, ko smo ven hodili pa to, takrat me je malo bolj začel zanimati, ker sem se tudi začela malo bolj mazati. Predtem nisem imela jaz nobene, kako bi temu rekla, neke ful želje, ali pa recimo vedno vsi pravijo, če pa dobro mažeš, pa zihar tudi dobro rišeš. Ne, jaz odstopam ful od tega, jaz ne rišem toliko dobro, tako da je v bistvu dosti zanimivo, da mi gre ličenje v redu. Kaj še vprašala? Če sem se že v srednji šoli ukvarjala z make-upom? Ne, jaz sem se s tem začela ukvarjati na faksu. In pa koliko časa že imam svoj studio, tudi Anita sprašuje, to imam pa od lani, od septembra. Lani septembra sem najela svoj studio, prej sem pač delala samo po terenu in sem hodila pač od stranke do stranke, tudi repalance sem hodila delati po terenu. In ja, to je to. Definitivno je pa studio vreden svojega denarja, ker če ne drugega, lahko v tistem času, ko sem se pač prej okoli vozila, podela še zdaj kakšno stranko več, pa se to pol pozna tudi pri zaslužku. Zanima vas še, če se mi splača imeti SP oziroma če imam kakšne težave zaradi profita, da se ne bi splačali. Jaz mislim, da če pač delaš močno na hard ali kakorkoli bi temu rekla, pa če delaš vsak dan, boš slej prej zaslužil dovolj, da si pokriješ stroške od SP-ja, od, ne vem, stroške od svojega prostora poslovnega. Saj začneš mogoče z manjšimi koraki, jaz res lahko rečem stroške od stanovanja, no tako je Klemen rekel, ki se zdaj selva. Jaz lahko rečem, da sta mi mami pa oči dosti v bistvu pomagala v prvem letu, to je bilo lani, ker sem pač imela najet od septembra do junija prostor in sta mi zraven dajala za najemnino pa stroške. In sta pač rekla, da eno leto me, podpirata, kar na ta način, da mi eno leto pomagata plačevati te zadeve, da pač, če mi v tem letu uspe narediti nekaj več iz tega, da si pa lahko sama pokrivam, če pa pač ne, bi pa to načeloma pomenilo, da bi mogla iti nazaj na faks na magisterij, kar pa je meni trenutno zabna opcija. Tako da ja. Wow, lučke grejo, lučke grejo! Čakaj, informacije si lahko ogledate tudi na spletni strani www.promet.si. Rečem odloma, naprej. Prometini, prosim. Živjo, kaj te pri telefonu, mene pa zanima, kakšna je situacija na cesti od Loma proti Kopru. Še vedno v bistvu kolona okrog 6 km. Kje pa je bila nesreča? Kje pa je nesreča? Je bila pri Uncu. Pri Uncu, in kaj se pol tam sprosti ali je še naprej? Tako je, tam se pa potem promet normalno. Ok, super. Najlepša hvala, živjo. Ok, srečen, ja. Thanks. Sploh me je, da je ta informacija dobra. Yes, na Uncu se sprosti, to je zdaj tako, takoj. Še 3 ovinke, no. Pa sva. 3 ovinke na avtocesti. Na avtocesti. Ojla, imam par vprašanj od Nike.
Koliko časa sta že par? 7 let pa pol. 5 mesecev, no, karkoli. Bi imela otroka. Kaj je s folkom, stari? Ne. Pač, midva zadnje pol leta, oziroma vsaj jaz, zadnje pol leta od vsazga, ki ve, koliko dolgo sva skupaj, ali pa ki zve, koliko dolgo sva skupaj, rečejo, pač jaz dobim vsakič vprašanje, kdaj se mislite poročiti, pa kdaj misliva imeti otroka. Ne. Ne, ne da nisva midva v zvezi še toliko daleč, ampak mentalno enostavno še pač nisva pripravljena v smislu, da nisva niti razmišljala še o takih zadevah in obadva sva na taki točki, tako da mislim, da je to čisto super, a ne? Klemen se igra z vžigalnikom, ker mene vedno straši z njim, deno, nehi. V glavnem, kaj še Nika vprašala? Kje živita? Ja, zdaj sva uradno preseljena, ampak sva ostala na Vrhniki, tako da, ne vem, jaz sem prej, mislim, sej, še vedno, ne, stalno prebivališče na Zaplani, Klemen v Sinji Gorici, ampak to je vse Vrhnika, tako da ja. Ali bi naredila pizza ali smoothie challenge? Moram prvo pogledati, kaj sploh je to. To je verjetno ono, Ok, Klemen je za, bova enkrat to naredila, pa zdaj mi bo spet tole dol vrgel. Bova naredila enkrat ta challenge, mislim, da je to tist, ki imaš... Ješ pizza ali pa smoothie? Ne, ni toliko na easy. Mislim, da je to, ki si izbereš random stvari za na pico, pa jo pa moraš speč, pa jo morate drug pol pojesti. Ali nekaj tasga. Smoothie je pa po moje isto, pač ne vem, 5 različnih zadev zmešaš, pa ne zdaj, ne vem, sadje pa zelenjavo, to, kar se dejansko da v smoothie, ampak, ne vem, čokolado, dobro, to je dobro. Kaj bi bilo recimo? Čokolado bi dala Katja Sepp v smoothie, to zbog ni... Nutelo. Ok, bova enkrat posnela magar s Klemnom to. Ali bi mogoče naredila še Real versus Gummy challenge, to je mislim, da tisto, ki imaš na izbiro 2 krožnika pokrita, na enem je recimo ta prava pomaranča, na enem je pa kao pomaranča iz unih gumijastih bombonov narejena in pa pač moraš pojesti. Pomaranča bi še šla, kakšna pica ogabna ne bi šla. Gumijasto pomarančo. Ja, kupaš to. A to prav kupaš? Ja, kupaš lahko. Sicer ne vem, če se v Sloveniji to da dobiti, to je v Ameriki ful popularen izziv. In pa še, če lahko narediva Not My Hands challenge, a bi ga snimal. To sem ti To je tisto, to je Klemen zadnjič drugače predlagal, da je bilo to v torek. Je predlagal, ja, in je že v bistvu uvod naredil, jaz sem govorila, on je pa manj kazal, tako da... Katine roke sploh ni težko, ker skos neki upletajo, skos. Ja, bomo videli, ko bodo mogli v mene namazati Not My Hands challenge, ja? Ne, ti govoriš, jaz pa taj brok se dajem. Ne, to moraš ti mene namazati. Pač, kao, jaz delam tutorial in ti mene mažeš, a ne v bistvu, kao moje roke. Jaz tebe mažem, tako da sploh ne vidim tebe. Bomo videli. V januarju bi lahko kaj tazga posnela. Definitivno bo to snimala v ta novem stanovanju, ne? Definitivno. Yes! Toliko se veselim, da bom lahko od doma tudi snimala. Noro. Če koga zanima, Nejc od Klemna bratje mi je lihkar napisal, kdaj se bosta preselila. Tako da, bova mu kar odgovorila v videu. Ok, 3, 4, zdaj. Si? Nejc, od jutra naprej spiva v stanovanju in naj jo ne vidiš več doma. A prav? Nejc, verjetno bo zdaj joko zaradi tega. Od jutra naprej spiva v stanovanju in naj jo ne vidiš več doma. A prav? Evo, še Sonja me kliče. Ona je ena napisala, a bi lahko s Sonjo posneli video, v katerem bi Sonji izravnali lase. Oh my god, Sonja, ja, challenge, kako hudo. Bolano. A bi šla za challenge? Pisa, ne vem. Jaz te likam, jaz te zlikam, če treba 4 ure te likam. Sam da te zlikava. Majke mi z unim tajnim likalnikom, kaj je frizerski, kaj je ta ful dober. In tako da jo lahko zlikaš. Sonja ne, da se te lahko, sam pač traja ful dolg. Težka. Ampak se da. Ona bila zlikane lase takole. Stari, pa bom zdaj odpisala. No, daj ti odpiš. V glavnem challenge, vidiš, evo, zdaj sta že 2
A drugač pa vlogam, samo to, da veš, snemam jih kar. No. Ja. Sonji smo zdaj dali, Klemen, to bo dol padel. Ne bo. Sonji smo zdaj dali 2 izziva in sicer enega tega na YouTubeu, ko so punce komentirale na najin video, ko smo ga posneli za Klik to Chic, če bi lahko zlikali lase in posneli ta drug challenge oziroma ta drug video, ki je bil pa v bistvu so meni moje stranke, ene 4-5 različnih strank mi je že rekel za to, je pa, da bi Sonja naredila video o tem, kako ona skrbi za svojo frizuro oziroma za lase, zaradi tega, ker enostavno v Sloveniji je malo težje dobiti izdelke primerne za, kako naj temu rečem lepo, afro frizuro, za ampak za res zelo skodrane lase. Ena Katja iz Logatca mi je še napisala vprašanja in sicer zanimajo, kje sem delala tečaje oziroma kdo me je učil ličenja. Doroteja. Ja, res je. Oziroma jaz bom tako, jaz ko rada rečem, da sem veliko že prej znala, ampak za tisto piko na i pa te finese, kako da res pade dober make-up, sem šla pa pol na tečajih Doroteji in to je bila definitivno ena izmed res najboljših odločitev glede kariere, ker od takrat naprej se mi je enostavno pač odprl. Ne vem, mislim, se valjda moraš delati, pa dobro delati, ampak mi je pa to veliko pomagalo. Doroteja me je vzela za svojo asistentko, tako da pa še tako delam dodatno in ja. Katjo iz Logatca zanima še, kako mi je uspel pri tako mladih letih odpreti svoj make-up kotiček oziroma salon. Mene zanima. To tudi Klemna pa je zanima. Glavnem, kako mi je uspel, ne vem, enostavno med faksom že sem začela najprej prijateljce mazati, pa pol pač se beseda širi naprej in sem prišla do znank in znancev in potem kolegice od kolegic in tako naprej in tako naprej. In pač pol je bilo vedno več dela, ne vem, sam delaš, čim več probite objavljati na socialnih omrežjih, definitivno na Instagramu, ker pač trenutno je to socialno omrežje bolj in, kakor Facebook recimo, no. Pa definitivno delite nekaj, kar vam je cool, oziroma radi delate, zaradi tega, ker boste veliko, mislim, enkrat, ko bo veliko dela, ne boste mogli, mislim, jamrati, kako naj temu, ne sme vam biti težko, morate to radi delati, meni recimo ni problem, če me bokira ena nevesta, pa reče, prid mi ob 4 zjutraj že namazati, v redu, bom pač, ne vem, jaz ostala že ob 2-3 zjutraj, se pripeljala tja in jo namazala, če gre za stranko, nimaš kaj. In ja, treba je delati, si ali pa nisi. Si ali pa nisi. Si ali pa nisi, ne. Ampak zares, treba je pač delati, ne smeš obupati, gurati moraš naprej. Na začetku tudi meni, mislim, ni bilo lahko, ne bom lih rekla, da mi je bilo noro težko, ampak ne smeš prehitro obupati v smislu, da če pa, ne vem, po 3 mesecih nimaš ful koliko, ne vem, strank, da to je pa to, da boš pa zdaj skozi, ne vem, s 3 strankami na mesec češla, ne, pač. Jaz tudi na začetku sem imela, ne vem, mogoče 1 na 3 tedne, ne, sej ne moreš kar iz neba ti padati za vsak dan stranke. Tako, kar recimo danes ta sneg. Tako, kar danes ta sneg pada, ja, evo, ampak vztrajati je treba pa delati. In če delate nekaj z veseljem, vam itak ne bo težko in bo uspeh sam od sebe prišel. Tako da ja, to je to. To je moj nasvet. Bravo, lep govor. Lep govor, ne? Ajde, daj musko, zapali. Ti moja, baj. Svaka ti čas. Res sem, bilo je se rekel tudi, kako se že temu reče. Sem motivacijski govornik. Ja, tako, ja. Got ready for the night. Evo še ena, predvidevam, da Katja je... A boš DJ? Daj, samo da odgovorim. Ne no, daj stran roko, ko vem, da boš prekinul. V glavnem še ena Katja iz Logatca.